Pozdravljeni v novi oddaji Ormožanček TV. Tokrat sva z vami Neja in Ana. Za nami so zimske počitnice in v šolo smo se na srečo vrnili brez mask. Kako sem vesela, da smo končno po 2 letih brez mask. Res je, sedaj imam občutek, da sem kaj pozabila, ko grem v šolo. Tudi v novicah informacije v covidu zamirajo. Nažalost pa je prva na vrsti vedno vojna v Ukrajini. Tudi na naši šoli imamo že 13 novih učencev iz Ukrajine. Sporazumevamo se angleško in z rokami. Imamo pa kar nekaj besed skupnega izvora. Ti dve novici sta trenutno aktualni. Kot pa ste že navajeni, sledijo naše stalne rubrike. Ravno danes, v ponedeljek, 21. marca, so se naši četrtošolci odpravili na težko pričakovano šolo v naravi. Ta je bila načrtovana že lansko leto, zato je sedaj vse bolj sladko. Pa si skupaj oglejmo, kako so se imeli. Zjutraj smo se pripravili za jutranje telovadbo, nato pa je sledil zajtrk. Po zajtrku smo imeli malo prostega časa, da si umijemo zobe in se uredimo. Nato je sledil orientacijski tek v dvojicah, kjer smo iskali različne znake. Po orientacijskem teku smo imeli malo prostega časa, da smo se pripravili za kosilo. Po kosilih smo šli na orientacijski pohod. Na orientacijskem pohodu smo iskali točke. Potem smo se vrnili nazaj v dom, kjer nas je čakala večerja. Po večerji smo imeli kviz. Ne bi že zakončil. Če je bilo še jasno, bi pa tu videli še potem tjaga na eno hribovje, ki je pa že na Hrvaškem. Tudi škorpiona smo gledali v Avstrijo, tu je žalce, da se pa vidi. To je tja do Hrvaške. Prosim? Ne, Tromeja je pa tam. Hodili smo najprej po asfaltni cesti, potem pa se je pot razprostila po gozdne cesti. Zelo je bila zanimiva, zdaj smo pa prišli na Žavčarjev vrh, hodili smo pa približno 1 uro. Bili smo v gozdi, prišli smo na vrh. Zdaj počivamo in smo se gledali Avstrijo in Maribor. Thank you.
Učenci devetih razredov pa smo bili v našem glavnem mestu. Imeli smo naravoslovni dan, obiskali pa smo tudi muzej iluzij. Najini sošolci so veliko snemali, zato vas vabiva, da si tudi vi ogledate, kaj smo na ta dan počeli. V ponedeljek 14.3.2022 smo se učenci devetih razredov odpravili ogledati Ljubljano. Zjutraj ob 6.45 smo se z avtobusom odpravili proti Ljubljani. Tam so nam predstavili parlament. Potem smo imeli malico in po malici smo se po skupinah z vodiči odpravili na ogled Ljubljane. Predstavili so nam zgodovino Ljubljane, ogledali pa smo se tudi razne mestne trge, mostove nad Ljubljanico ter razne pomembne zgradbe. Po ogledu Ljubljane smo se na mesto ogleda notranjosti parlamenta odšli zabavati v hišo iluzij. Tam smo si po skupinah ogledali različne iluzije ter malce preizkušali naše možgane. Po ogledu hiše iluzij smo se z avtobusom odpravili nazaj domov. Na poti domov pa smo se še ustavili v McDonald'su v Celju. Naši učenci podjetniki so se kar z dvema ekipama uvrstili na polfinale tekmovanja v podjetnosti imenovanega Popri. Prispevek je posnel in zmontiral učenec Tim Šoštarič, ki je na srečanju sodeloval v ekipi imenovani Smart Boys. Po komisijskem pregledu pisnih predlog smo se uvrstili v polfinale. Polfinale za predstavitev podjetniških idej je bilo izvedeno 8.3.2022 v Velenju. Med 38 prijavljenimi osnovnošolskimi idejami smo se uvrstili med 7 najboljših na področju severovzhodne Slovenije. Ekipo Helmi in ekipo Smart Walk smo prijavili na tekmovanje Popri. Ekipo Helmi so sestavljali Tomaš Rudolf, Timotej Boj in Anže Šuen. Ekipo Smart Walk pa so sestavljali Tim Šošterič, Anej Žalar, Lan Žalar, Filip Kilič in Jaka Valpotič. Precej svež in vetroven dan je za našo šolo parkiral nenavaden tovornjak. Čez nekaj časa in z nekaj dela se je tovornjak imenoval e-transformer, spremenil v učilnico. Ali vi veste, kaj so rumeni kotički? Odgovor boste našli v naslednjem prispevku. V četrtek, 10. marca, je našo šolo obiskala posebna potujoča učilnica, imenovana e-transformer, s katero podjetje Zeus D.O. potuje po Sloveniji in obiskuje šole, z namenom, da bi med mlade razširili čim več informacij z področja krožnega gospodarstva, ne le recikliranja, ampak tudi popravila aparatov, souporabe aparatov, ponovne uporabe aparatov in tako dalje. V vozilu smo si učenci 7., 8. in 9. razreda skupaj z učitelji lahko ogledali kratek animiran video o krožnem gospodarstvu. Pritegnil nas je zanimiv manjši muzej aparatov, v katerem smo lahko preizkusili nekatere stare aparate v praksi. Učenci smo sodelovali v kratkih interaktivnih delavnicah,
kjer smo se seznanili s posebnimi informacijami, zakaj in kako podaljšati življenje aparatom. Prava poslastica pa nas je čakala na koncu. Se smo lahko preizkusili tudi prve računalniške igrice. Izvedeli smo, da lahko prebivalci Ormoža in okolice svojo odpadno električno in elektronsko opremo, kakor tudi še delujoče elektronske aparate, ki jih ne uporabljajo več, oddajo v zbirnem centru na Dobravi. Vsaka odelčna skupnost ima predsednika in tajnika oziroma dva predstavnika, ki se udeležujeta rednih mesečnih srečanj šolske skupnosti. Tako kot vsako leto smo tudi v tem šolskem letu imeli šolski parlament. O čem so učenci razpravljali, je zapisala njihova mentorica, učiteljica Renata Pučko. V osnovni šoli se učenci organizirajo oddelčne skupnosti. Učenci vsake oddelčne skupnosti volijo dva predstavnika oddelka. To sta predsednik in tajnik, skupnost učencev šole. Za uveljavljanje svojih pravic in interesov se oddelčne skupnosti preko svojih predstavnikov povezujejo skupnost učencev šole. Tako se je naša skupnost učencev v tem šolskem letu že sestala na dveh sestankih, na katerih smo se pogovarjali o dnevih dejavnosti, ki so bili izvedeni na temo Moja poklicna prihodnost in o aktualnih problematikah. V ponedeljek pa smo na naši šoli izvedli šolski otroški parlament. Tam smo debatirali o naslednjih temah. Moj poklic, skrbi, pričakovanja, znanja in veščine, poti do mojega poklica, vpliv COVID-19 na izbiro poklica, poklici sedanjosti in poklici prihodnosti, Slovenija, Evropa, svet, pozitivno, negativno, zanimivo. Predsedniki in tajniki so na parlament prišli z mnenji svojih sošolcev o teh temah, saj so učenci v teh temah že debatirali na dnevih dejavnosti znotraj oddelkov. Skupnimi mnenji, ki smo jih dobili na tokratnem parlamentu, pa bodo naši trije predstavniki šole, to so Pija Škorjanec, Lan Žalar in Tija Funtek, našo šolo zastopali na medobčinskem parlamentu, ki bo 5. aprila 2022. Sledi rubrika Šport. Ana, ali so bile kakšne tekme? Tekmovanja ni bilo. Nekateri učenci so se v soboto odpravili na planinski izlet. Med njimi sta tudi Anže in Nana. Anže poskrbel za kamero, Nano pa boste slišali v poročilu o tem, kako lepo so se imeli. Z vlakom na Grmado nad Celjem. V soboto 19.3.2022 smo se ormoški planinci masovno zbrali na železniški postaji v Ormožu. Zbralo se nas je kar 130 in sicer iz osnovni šol Ormož, Sveti Tomaž, Središče ob Dravi in Velike Nedelje. Pridružilo pa se nam je tudi 13 ukrajinskih udeležencev. Izlet je bil organiziran skupaj s planinskim društvom Max Meško Ormož. Pot z vlakom v Celje je bliskovito minila in že smo nadaljevali na lasten pogon. Nekaj časa smo hodili ob reki Savini, kaj kmalu pa se je pot začela dvigati. Vmes smo reševali uganko, ali smo prehodili 188 ali 193 stopnic. Žal jih je vsak preštel malo po svoje in uganka je ostala nerešena. Težko je namreč biti toliko časa tiho, žal pa se ob klepetu takoj zmotiš. Na vrh Grmade smo se povzpeli po strmi poti. Vmes smo si malo pomagali tudi z jeklenico in tako dobili občutek, kakšna je hoja v višjih gorah. Ob prihodu na vrh je bilo obvezno pozvoniti na zvonček želja, kar je trajalo kake pol ure. Bilo pa nas je toliko, da na vrhu skoraj nismo imeli dovolj prostora. Po zasluženi malici smo pot nadaljevali do Celjske koče, kjer je sedela še ena malica, igranje na igrali ter daljši odmor. Žal je ura hitro bila toliko, da smo se morali ponovno odpraviti naprej, da ne bi zamudili vlaka. Med potjo nazaj smo se ustavili pri Trobiševi bukvi, žal ima njen studenček zaradi suše zelo malo vode. Po prihodu iz gozda smo oddaleč občudovali Celjski grad, ter si ogledali hiško, v kateri je živela svetovna popotnica in pisateljica Alma Karlin. Tudi pri povratku je uganka s stopnicami ostala nerešena. Brez težav smo vsi uspešno prispeli nazaj na železniško postajo v Celju. Sedila je le še skrb, da se kdo ne odpelje z napačnim vlakom.
Uspelo nam je, da smo vsi sedli na pravi vlak in nato izstopili v Račah, saj smo morali presesti na drugi vlak za Ormož. Med čakanjem na vlak so eni spremljali nogometno tekmo, eni so klepetali, kar nekaj pa jih je imelo dovolj energije za lovljenje in še kaj drugega. V Ormož smo se zadovoljni vrnili malo po pol peti uri in že načrtovali, kam gremo naslednjič. Neja, kaj pa intervju? Ja, seveda. Se spomniš, kako smo debatirali, s kom bi posneli intervju? Potem pa smo se spomnili, da sta se Neža in Neža. Ja, res je, nisem se zmotila. Neža Cimerman in Neža Kralj sta se uvrstili v polfinale, otroci pojejo slovenske pesmi in se veselijo. Med vajami ju je presenetila Mija Kirič, ki se je tokrat preizkusila v vlogi novinarke. S katero pesmijo pa ste se predstavili in od katerega izvajalca je bila? Jaz sem se predstavila z pesmijo Tam, kjer murke cvete od Avseniku. Jaz pa sem se predstavila za Bodi z mano do konca od Tinkara Kovač. Pa v prostem času radi poeta, ne? Katere pesmi bolj poeta? Take narodne, slovenske ali bolj take tuje? Večinoma vse, ampak več angleške. Vse. Ste se že kdaj v preteklosti prijavili na to tekmovanje? Vsako leto. Ja, tudi. Kakšni so bili vajni občutki, ko ste zvedeli, da ste se uvrstili na polfinale? Meni so bili super, samo lani sem bila bolj navdušena kak letos. Recimo, da je enako mnenje, ampak sem bila zelo presenečena, ker pač je bila tudi konkurenca. Kako se pripravljate na polfinale? S tem, da vadim svojo pesem in se opevam z veseljem. Vadim doma z materico na tej strani. Pa imate pred tem kakšno temo, tremo pa kako se z tem soočate? Včasih sem imela, zdaj pa ne več tako. Jaz jo imam še kar. V redu. Vso srečo. Hvala. Bravo. Pozdravljeni, z vami smo Neža in Zala. Pozdravljeni, danes smo se zbrali pred šolo, da bi posadili nekaj grmovnic. Tukaj je z menoj gospa, ki ve polno o rastlinah in nam bo nekaj povedala o sebi. Ja, zdravo. Mi smo se danes zbrali, da posadimo nekaj grmovnic. Posadili smo šmarno hrušico, španski bezek, navaden črni bezek, pa japonski dren in še španski bezek. Pozdravljeni, se mi prosim lahko še predstavite? Pozdravljeni, jaz sem pa Petra Gjura Štucelj, prihajam pa z Ljudske univerze Ormož. Danes pa smo se tu zbrali z namenom, da posadimo par grmovnic in sicer v sklopu projekta Zdravo okolje za zdravo mladino smo se odločili, da pač ponudimo mladini, okoliškim šolam, možnost izvajanja delavnic na prostem, tako da danes izvajamo eno izmed teh delavnic v naravi. Hvala. Gospa Vesna, če se prav spomnim, smo v preteklih letih tudi nekaj sadili. Seveda, sadili smo že ogromno, nekaj tudi že v okolici šole in sicer nekaj drevesnih vrst, ki so primerne za ptice in tudi za druge živali, kot so naši divje čebele in opraševalci. Hvala. Prosim. Že več tisočletij. In to je rumeni dren, ki je poleti užiten in ima take zelo grenke plodove, ampak rdeče in tudi za čebele zelo pomemben. Zato probamo v naših vrtovih saditi rastline, ki so pač tudi za nas užitne.
pomembne pa tudi za živali in rastline. Same so zelo dekorativne, zelo okrasne. Povohajte tu, poznate? Žajba. Ja, malo zdržite med rokami. Žajba. To, sivka, za pomiritev živcev, kjer živi, doma pa. Se počuti včasih, da je malo žaloste, naj si zasadi dosti sivke. Ali pa če živite v bloku, si pa pred blokom posadite, vse to se vse da. Dren, navaden dren, tam ima take črne bunke za pojesti, za ptice, za ljudi pa ne. Aha, glejte, še lesko. Lesko poznate? Tu vidite, kamalecka, tu gori ženski svet, tu pa je bila moška mačica. In ko piha veter, oplodi ženski cvet in iz tega grota lešnik, ki jih potli mi jemo. Pa kdo še je lešnike razen ljudi? Zavrte, ja. Tičeke razne, prej smo videli zeleno žuno, kako je letelo tu prek. Kaj pa to tega poznate? Ja. Kaj je tu? Lovorov. Ja, tako je. Lovor se pa uporablja kje? Za lovorov sirup. Sirup, tako je. Pa tudi v juho, v bežolove župe. Thank you.
Pozdravljena. Kaj danes delamo? Danes sadimo različne grmove. Kaj pa tu delamo? Tu sadimo šmarno hrušico. Koliko grmovjev pa bomo danes posadili? Mi zdaj sadimo tri, ne vem pa, koliko še jih mislimo. Hvala. Ema, kaj za tu danes sadimo? Danes sadimo japonski dren, zdaj smo ga glih posadili notri. Mogli smo najprej narediti veliko luknjo, te pa smo dali rožo, drevo. Zdaj pa smo ga zalili pa dali briketa, tega drakta. Hvala. In smo uspešno prišli do konca še ene šolske oddaje. V mesecu marcu se je in bo še marsikaj dogajalo. Zato lepo vabljeni k rednemu gledanju naše in vaše oddaje. In ne pozabite, glejte nas na KTV Ormož ali pa na našem YouTube kanalu Ormožanček TV. Sta se že v... Pozdravljeni v novi oddaji Ormožanček TV. Tokrat smo z vami Neja in... In Ana. Ok, zbriši to gore. Z vami Neja in... Ana. Za nami so zimske počitnice in šolo lano naruši se... ...bo se na srečo vrnili brez mask. Kako sem vesela. Smo se končno po dveh letih brez mask. Kaj se mi ti pre... Gle to, gle to.